Čau vsi, Denko tle in dobrodošli v Doom. To je 2.16 različica, nekakšen reboot. Oh, Denko, igraš igrico z 2.16? Ja, sprijazni se, se itak. Itak so gledalci to hoteli. To igrico bom igral v celoti na kanalu. Videi bojo daljši, verjetno kakšno uro. In mislim v celoti končati to igrico na tem kanalu. Manj bo razrezano. Bo več akcije. Joj, poskušam govoriti in ignorirati to odlično muziko, samo, oh. Ja, v glavnem. Gremo nov campaign nerdit. New slot. In igral bom na Ultra Violence. Ultra Violence je zelo težka težavnost in... ja, kot sem rekel, igrca bo manj razrezana, daljši videi. Ja. Tako se govori. King Novik, o. O. Ma ja, se te verige ne morejo zadržati Doom Slayerja, a? Ja, kot sem rekel, uf. Baum, AX. Ja, če še nisem omenil, ta igrca je strašno nasilna in krvava. Uf, tle kar roka na tleh. Okej, okay, pa. Mrtv. O, tam je še eden. Ej, tudi ta je mrtv. Yeah. To je pištola. Pištola je najšipkejša pištola, no. Da vidimo, kaj bo tukaj. O. Hello. Dost pa ti. Zakaj izgleda, kot da častijo ta sarkofag, v katerem sem bil jaz, kot kaže? We have to contain this. Aha, okej, okay, cool. No, to vam pa ni uspelo, a lahko, moj oklep, hej, ikoničen oklep od Doom Slayerja. In to je bil lep prehod za si ga oblečt. O, oh, ja, kako kulska čelada, eh? Nemo grede, ta oklep je bil ugraviran v ta kamen tukaj. Zanimivo, eh? O. Invazija demonov v poteku. Ja, to ne more biti dobro, ne? Število žrtev in kriza in škoda, vse to je trenutno nemogoče preveriti. In neki se je pokvarilo, očitno. Okej. Okay. Ja, satelit je treba vzpostaviti. Dobro, okej. Okay, a lahko gremo zdaj v akcijo? Jaz sem malo žejem po krvi, veš? Okej. Okay. Samuel Hayden. Ja, ne vem, če moj možic to hoče slišati. Makarkolski glas ta Samuel Haydenu, Resolve this problem, Oh, hello. A ja, seveda, glory kill. Glory kill až lahko. Jajks, lej to. To ti je nasilje, ej. Dejansko me je dubu, ej. Ja, samo zombi ti zbijajo full zdravja na Ultra Violence. Hej. Kako pa ti kaj, eh? Zgledaš malček mrtv in dobili smo shotgun. Nice. Ja, ena od klasičnih pušk. Combat shotgun. Da vidimo, kaj bo tukaj. Hej. Hej, imp. Ja, te je zelo strah, ne? Paum. Ja, no. Moja diagnoza je, da si mrtv. Le, kako ti polza na tleh. Okej. Okay. Skočil je ven z resničnosti. O, le to! Je tisto... Ja, hehe. Tisti sod lahko poči. Na. Dej, ne rabiš živeti. Tukaj je lepo oklep. Okej, tukaj bo en fight. To tukaj je gornest. Tako da ne boš, da se pripravim na njega. O, da vidimo. Je, evo. Ja, vem, gospa. Ta teta mi pravi zelo očitne stvari. Da so demoni blizu in to. Okej, kako sem iz prakse. Okej, hehe. Ej. Pa.
Ne boste me zadeli. Ok, zadeli so me. Ampak ni bilo fair. Ok. Ne vem, kako si še živ, ko si bil tako blizu teh sodov. Ej. Cheng je tam, voham ga. Ok. Ok. Kar tečte proti meni. Lega tistega, kar na zidu. Ok, šel je dol. Je pač moglo biti pod prisilo, ne? Ajde. Muzika je zelo napeta. Dej, nočem več zgubljati časa z uvodnim fajtom. Ok, pa. Odpove se pravici do življenja. Ok, to je bil prvi fajt. Ugotovil sem, da sem jih malček izvaje, ampak... nič hudega. Kje se bo to zdaj odprlo? Dej no, odpri se. Odpri... Halo? Ok, zdaj se bo odprlo. Ej, Olivia! Ja, sem že šel proč, tako da... Ok. Daj dvigalo, popelji me navzgor. Se pretegnemo. Doomguy ne mara lih elektronik, kot kaže. Aha, Doom. To je bil šele uvod. Ponavadi imajo igrce kakšna navodila, ne? Ampak ne, Doom ti samo vrže puško in reče, na, puška, streljaj pač vse, kar se premika. In to mi je všeč. No, da vidimo, so kakšni zombi tle. Ne, okej, je pa oklepa, ne? Dobro. Dej, kje je fight? Jaz bi se rad malo fightil. Hej. To ti da informacija, pa je... ali je to imp je kar skočil. Ajde, imp, kje si? Tam so. Okej, jaz bom kar skočil sem dol. Ne, zakaj sem... hej! Zakaj sem mogel tisti sod zadeti? Sem... slik zato sem ga šparil. No, ni važno. Ojoj! To mi je šlo pol zdravja. Hej. Teba bom kar spawn campil. Pa. Rekl sem pa. Ja. Yes. Ta je dober. Kaj ga samo primeš za vrat. Tebe ne bom niti streljil, kaj se mi ne da. Ede. Je, kam so šli vsi? Halo, hej zombi. Hej. Pa. To ratava vedno bolj nasilno. Hej, samo 19 zdravja imam. To pa ni v redu. Okej, vse je v redu. Vse je v redu. Vse je v najlepšem stanju. Kdo me zdaj še strelja? Kdo je še tukaj? Aha, ti. Okej, cool. In ti... lej je, pršel gor zato, da bi mu jaz zlomil nogo. Okej, cool. Ja, tebe bom še in je to to? Ja, to, kot kaže, je to. Daj mi ta oklep. Kot sem že rekel, oklep ti v par sekundah odrežejo. In dajmo pogledati, kaj lahko še dobimo. Tukaj je še več oklepa, daj sem. Ej, sem. Hočem še. Tudi zemljevid, hej. Tudi zemljevid bi mogel imeti in ja, res je. Zato, kaj obstaja ogromno skrivnosti v tej igrci, kaj jih lahko dobiš. Recimo skrivni kotečki za puško in to. Okej, rabim modro kartico za tista vrata. In tukaj... ja, tukaj je ta tip, kaj jo ima. Kaj mi šel? Tukaj je, okej. No, dej mi to stvar. Hvala lepa. In zdaj lahko... kaj je pa to? Skrivnost sem dobil. Delega. To sem jaz. Figurca mene. Okej, cool. Zdaj lahko odpremo ta vrata. In to, to pa je ročna bomba. Jo bom kar zdaj uporabil. Kar močna stvar. Dej. Zadnji preživeli, tvoja nagrada je smrt. Ali bo kje kakšen imp zdaj? Pa. In tudi ti pa. A veš kaj. Jih kar eksplodiramo, hej!
O, ja, ne boš mi kar tako pobegnil. Ok. Če se prav potrudiš, se lahko tudi zmakneš tistim njihovim ognjenim kroglem. Ok, mislim, da je še eden nekje. Ja, tukaj je. O, zataknil sem se na enem robu. O, hej! Na, jejte to! Ta je kar razpadu, hej. Daj. Umri, ok. Spet so mi pojedli cel oklep, kar definitivno ni kulska stvar, ampak... Ampak hej, no. Tukaj... je... stikalo! Da vidimo, kaj naredi to magično stikalo. Jete se kar vzemi čas. Slišim neke stvari, ampak mislim, da ni nič hudega. Lejte to, odprlo je klasičen level. Okej. Tukaj se skrivajo tebi, eh? Ročna bomba! To jih ne bo doseglo. Ne! Hitro! Zdravje! Ne morem umreti že v prvem levelu. Hej! Okej, umrl je. In kaj pa to naredi? Odprlo je zid. 50 oklepnih točk. In sem že bil na pragu smrti, ej. Okej, tukaj nekje bi mogli biti naboji za shotgun. Ali pa tudi ne. Ma dobro, vse ni toliko važno. Čakaj, zdaj kam mora biti. Mislim, da je, ja, tukaj. Tukaj, pazi, da ne padeš sem, ker to te bo ubilo. Hej. Ja, tukaj dobiš pa modifikacijo za puške. Jaz bom izbral kar explosive shot. In kar to naredi, če ne veš, je... No, se mislim, da bo tukaj zademonstrirati. To, ja. Grenade launcher. Pridite sem. Zdaj sem kar naenkrat dosti močnejši. Hej. Moraš paziti, ker to tudi tebi škodi, če stojiš preblizu. Hej. Jej, mojo ročno bombo! Okej, nije mogu prebaviti. In ti, ja, hvala, da si mi prinesel zdravje. Ja, tukaj mislim, da bo še ena skrivnost nekje kmalu. Bom šel po tej strani, rajši imam visoko območje. Hej. Pa. Slišal sem impa. Imp, vem, da si tukaj. Ja. No, ja. On pa ni vedel, da bo kvalu umrl. In ta je tudi šel, hej. To ni bilo fair, nisem te videl tam. Zdaj si mi pa odjedu nekaj oklepa. Olej, ta dejansko misli, da ima šanse. Okej. Dovolj igračkanja. Mislim, se je Doomslayer se je tak nikoli ne igračka. On je vedno smrtno resen. Glede tega, kako bo ubil vse, kar vidi. To sem malo zapravil ta explosive shot. Ne boš me? Okej. Zombi, pa. Hej. Joj, koliko megle je tukaj. A je še kdo kje? Seveda. Imp. Skoraj bi te zgrešil, gospod. Kaj je bilo to? Le to me poskušajo bombardirati s temi sodi. No, naslednika pride skozi ta vrata. Bo eksplodiral, okej? Tumf. Mislim, da so bili samo zombi. Okej, umirte se. Pa je šel moj oklep. Presneta reč. Okej, kolikokrat sem že rekel okej danes? Zgrešil sem ga. Ne! Kam ja, se ne spomnim, da bi... Zakaj se ta dva zdaj tepeta? Zakaj ne praznujeta? Okej, malo me je zaneslo. Ratu sem preveč samozavesten. Ampak ne bo se ponovilo, vsaj ne danes. Upam. Kaj pa to? Še dobro, da sem umrl! Le to še ena skrivnost, skoraj bi jo zgrešil. Okej, delajmo se, kot da nisem tam umrl, okej? Zdaj tukaj malček sramotno. Kam je zdaj treba iti? A sem?
Mislim, da sem... O, hej. Ja, očitno sem, če je tukaj zombi. Ma dobro, no. O. Veš kaj, ročna bomba zate. In zate pa grenade launcher. Ja, se mi je zdelo. Puh. O, tva, pa gre... O, hej. Ujoj, tudi mene je zajela ta eksplozija. No, na srečo so tukaj hodeči health packi. O, spet, spet. Ne. Ne smem hoditi k tistemu zaboju, tisti zaboj mi prinaša nesrečo. Okej. Okay. Daj. Ne. Poruk. Okej, okay, to mi gre že malo bujše. Ti lahko tudi greš. Še en imp je. Okej. Okay. Končno, ta fight je bil pa malo težji, ej. Jaz, kadar sem prvič to igral, sem igral s kontrolerjem na PlayStation 4, ne, tako da... Nisem toliko navajen z miško in tipkovnico. Ja, no, igram tudi na zelo težki žavnosti, seveda. Zdaj, o, čekaj malo. Ja, to stvar sem zgrešil, to je zelo pomembna stvar. Nač, bom malo backtrackil, grem nazaj tja in se vidimo tam. Aha, okej, tukaj še nisem bil. Okej. Vse je pod kontrolo, brez skrbi. Ja, vse so itak samo zombiči. Okej, okay, tukaj je automap, če se ne motim. To mi bo izpolnilo cel zemljevid, če preden pridem povsod. In evo, tukaj je ta tip, ki sem ga iskal. To tukaj mi bo dalo čip za nadgraditi moj oklep, kar je zelo pomembna stvar za preživetje. In najbolj, da damo, ja, da mi manj škodi pač okolica, ne. Okej, okay, lahko gremo nazaj. Okej, okay, nazaj smo tukaj. Zdaj lahko mi je... Okej. Kot sem hotel reči, zdaj lahko mirno, v navednicah, nadaljujemo svojo pot. Tukaj bo v bistvu konc levela. Edino tukaj, ja, evo, tukaj je še malček skrivnega. Ja, najdel sem pa če ne vse skrivnosti že. Tako da to je super, ne? Zdaj lahko preprosto gremo sem noter. In a me kdo čaka tukaj v zasedi? A kdo misli, da me lahko napade iz zasede? Ne, mislim, da ne. Okej, okay, cool, lahko končamo ta prvi level. Oja, 100% opravljen. In zato kaj tako kratek, lahko gremo še drugega narediti. To je bil samo uvodni level. Ja, in sem že umrl. Torej, zdaj nadaljujemo pot, zdaj smo šli nazaj noter v Marsovo bazo. Da vidimo, kaj nam ima ta level za pokazati. Hej. Aha. It appears that I can activate optional challenges. Sprej, ta tip je računalnik. Cool. Ok, zdaj sem dobil nek dodatek, ne vem kaj, za upgradeat stvari. Najprej si bom to, ja, ta mod si bom upgradeal, speed recovery in potem cluster strike, hočem s časoma odkleniti, kaj je zelo dobra stvar. Ok, zdaj gremo sem noter, tukaj je zelo temačno, je kar tema, ne? O, zombi, si mislil, da te ne bom videl. Poruk. Ok, tukaj je v bistvu ful temno. O, imp, hello. Hej. Kaj dogaja, eh? A ja, se res, različni challenge so. Nisem videl tega impa tam. Kaj je tukaj? Hm? Kaj je za temi vrati? O, hello. Uf. Ha. O, ja. A veš kaj, teo bom pa odzadi. To ni bilo lih odzadi, ma okej. Okay. O, automap. O. Okej, okay, pa. On je lih pršil, je mislil, da bo kaj, ne vem kaj naredil in... In pol tuf ga samo beknem, čim pride noter. Okej, okay. Power restored. Super, zdaj vam lahko si naredil kavo, ja. Okej. Mene briga, gospa, itak se ne bo resnično tako govoriš. O, oh, hej. A ja, se res, tukaj je tudi skrivnost. Hej. Sem ne bi smel iti. Ampak hej, najdel sem skrivnost, jej. Itak mislim opraviti to igrico 100% v tem letsplayu. Se pravi, hočem najti vse skrivnosti in skrivne levele in to. Tako da ja, najboljš, da gremo s tem v mislih naproti. Zdaj bi moglo to dvigalo delati, ne? A, halo? Okej. Okay. O, kakšne pošasti me bojo pa tukaj čakali, eh? Kakšni demončki. Samo zombi?
To je žalitev. Zdaj lahko gremo sem, poberemo te naboje. A ni nobenih himpov nikjer. Ja, toliko buj še pole. Okej. Okay. Sem iskal ta pravi gumb. Pa pa. Pa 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 pa. Ne, ti ne boš neč naredil. Okej, sem naredil. Okej. Okay. Nisem vel, da se to lahko zgodi. Okej, okay, cool. A ja, kje smo ostali? A ja, se res. Brutalno sem pomoril dva impa. In nešteto zombijev kot ponavadi. Slišim več impov. Okej. Okay. Joj. O. Ma, ti dam jaz? Zakaj me morajo zadeti vedno iz nepričakovanih kotov, eh? A, mislim, da je tam še en skrivni level, tam zadi levo. Okej. Okay. O, ne. Okej, okay, cool. A, ja, vas bo ta bomba pokončala. Ja, to mislim, da so vrata v skrivni level. A, zdaj samo stvar, da moram najti tisto stikalo. Torej, kje bi lahko bilo? To mi je sumljivo. O, klep. Ja, če se prav spomnim, bi moglo biti tukaj nekje. Aha, čekaj. O, moram past, da ne padem. O. Yes, tukaj je stikalo. Joj, ta muzika je tako dobra. Ogromno spoštovanja izkažejo ta klasičnemu Doomu. Ker sem ga tudi igral, aprila, če se spomnite. S tem ili veličem reč, o, oh, hej. Oj, to pa ne zgleda dobro. No, poglej, poglej. Pa pa. Ne boš me. Tako je zgledal klasičen Doom iz leta 93. Ni bilo najlepše, etko. Mislim, da to, kar imamo zdaj, v današnjih časih, je dosti bujše. Ampak tisto, ta grafika je nekoč veljala za najboljšo na, no, do takrat pač. Ja. Grafika v igrcah močno napreduje skozi leta. Močno in zelo hitro. Ja, mislim, da nisem nič zgrešil, ne? Ne, okej, okay, okej, okay, zdaj bo pa tukaj en fine fight. O, imp je za mano, a ne? Lahko jih zavohaš na milje daleč. O, nekdo me je zadel. Zombi. Kako grdo od njega. O, okej, okay, sem se kar teleportiral na vrhune stvari. O, ej. To se ne bi smelo zgoditi. Okej, okay, cool. No, nekako sem vseeno preživel. Ne moram verjeti, da sem zdaj vseh krati falil. A, zdaj pa niti ne. Okej, okay, cool. O, hej, impič, imp, ej. Okej, okay, cool. O, ej. O, ne, ta stvar me je zadnjič ubila, ne. Ja, moraš full paziti proti tem tipom. Okej, okay, slišim še vedno neke zvoke hiperagresije. In, o, nekje zletelo mimo mene. A, seveda, imp. Okej, okay, cool, in tebe bom kar lepo pokončal z rokami. In to bi moglo biti to. Cool. O, okej. Okay. Ja, te pa ne gre najboljše v življenju, ne? Dobro, kje... Okay. Ja, to. O. A je to... O, o. Okej, okay, mislim, da to vodi v skrivnost. Tako da nimam nič proti. Aha. In kaj je tukaj zadi? Naboj in to? A je kaj tu? O. O. Okej. Okay. Kaj je tukaj zadi? Oklep. O. O, to sem pa preskočil kar fajn del poti. Ampak mislim, da bom uporabil tisto pot, kaj je že tako ali tako. Bila, splanirana, skoraj sem padel tam. Ja, tako da če gremo... A ja, se to je itak bilo... Aha, tam je bil tisti oklep. Okej, okay, to se boje ništelo za skrivnost, ampak ni važno, okej, okay, odklenil sem 2 od 8 skrivnosti. V tem levelu je ful skrivnosti in... Ohohoho, motorka! O, ja. Nice. Nice. Motorka, hehe. Super! Tam je spet en vojak. Hej. Spet sem naravno svoj eksplozijo šel. In spet. Okej. Okay. Okej, okay, okej, okay, okej, okay. Uf, umirte se. Okej. Okay. Jo, čaki malo. Ej, morajo chillat. Okej, okay, ej, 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 ej. Ne.
Ne. Ne, ne bom spet umrl. Enkrat je dovolj za eno epizodo. Vsaj tako kmalo v igrci. O, jaz nisem še pripravljen na nightmare težavnost, ej. Okej. Jo. Ne vem, zakaj mi gre toliko slabše, kadar snemam. Verjetno zato, kad toliko govorim zraven. Ja, bi se pa mogel fokusirati na dejansko igrco. No, kaj se je zgodilo tukaj, eh? Kaj mi bo tak hologram pokazal? Sem lahko grem. O, ta stvar te ne sme povozit. Hela. O. Zombi. Hej! Kaj dogaja? No, okej, umrl je. In ti tudi, wow. čekaj, kako sem jaz prišel sem gore? Ne bi mogel po dvigalu, au. Okej, tam je oklep, nimam nič proti. Kaj sem... Okej, cool. A ja, sem motorke, nisem še nič uporabil. Verjetno bi vi to radi videli, ne? Ajde, kje je kak zombi? Pridi sem. Nice. Nice. Okej. Daj sem. Kadar nekoga ubiješ s motorko, dobiš dosti nabojev nazaj. Kar je kar cool. Okej, kam moremo iti zdaj? Tukaj rabiš rumeno kartico. Aha, ta vrata. Cool. Še dobro, da smo super močni, a ne? No, okej. Skori bi me. Skori bi me, gospod. Da malo spucamo sobo, preden se začne ta pravi fight. In bom poskusil zdaj ne toliko blebetati in biti bolj skoncentriran. In zdaj tukaj je pršil. Imp. Ja. Okej. Dva naenkrat, eh? Dva naenkrat. Zelo cool. Okej. Te bom tudi spawn killil. Ne. Ne. Okej. Zakaj si mečem pod noge stalno granate? Hej, Jo, teda ta malo težko, veš. Pa. Okej, na srečo so tevi dosti počasnejši kuimpi. Ma pa več zdravja, hej, ti si nazaj. Cool. Aha, dvigalo, No, a bo prišlo? No, a bo še danes to dvigalo? Hvala lepa, okej. In smo prišli sem. Kam je šel ta zombi? Hej. Si kupim ta mod tukaj. Tako, ja. Ampak ta explosive shot mi je dosti bolj všeč, če ne. Tako da ga on kar nazaj zamenjal. Evo, X za to. Hej ti. Okej, dej mi svojo kartico. Ja, rumena. Še je bil živ. No, zato sem poskrbel. Okej, cool. Upam, da se niste preveč ustrašili tega, ampak ja. Tukaj nekje bi mogel biti Elite Guard, ne, ja, tam je. Aha, čakaj, tukaj je... okej, mislim, da vem, kako se pride tja. To bi mogla biti še ena skrivnost. Zdaj, če gremo dol. Tam so bila ena vrata za rumeno kartico, ne, se spomnite? Mislim, da je tisto skrivnost. Ja, prišli smo od tukaj. Aha. In to, okej. Kje so tista rumena vrata? Okej, tukaj so. Cool, daj mi, yes. Oborožitev pa to. In, security level. Mislim, da sem ga zdaj izklopil. Da pogledamo tukaj. Tukaj se zdaj lahko gre noter. To je skrivno območje, garantiram. Okej, pa. Pa tudi ti, halo, okej. Očitno ni bilo prostora, pa noge. Očitno za tiste ni bilo prostora za igrati njegove smrtne animacije, tako da je kar padel na tla, kadar sem ga udaril. No, ni važno, tukaj je ta tip. In to še ni vse od tega območja, pravzaprav, kolikor vem. Zdaj, če grem sem? Se mi zdi, da sem. Aha. In grem sem. Evo, tukaj je! Plazma puška! Yes! Če ne, dobiš v tretjem levelu, ampak... Tukaj je kot skrivnost že v drugem. In tukaj lahko...
Gremo ven nazaj, kjer smo bili. O, ta plazma puška je nekaj najboljšega mimo grede. Je dejansko ful dobra stvar. O, o, a to je tudi skrivnost. Mislim, to so dobesedno vrata zraven tistih vrat, kjer moram jaz iti. Ampak okej, se ne pritožujem, če je to... Če je ena skrivnost? Halo? In kaj pa je to tukaj? Okej. Kaj je tu? Še ena skrivnost? Okej. Kot sem rekel, se ne pritožujem. In... Aha, okej, od te strani lahko odprem vrata. Ja, cool, ne? Zelo cool, najdavamo levo in desno skrivnosti. O, skoraj bi te zgrešil. Skoraj bi te zgrešil. Levi čipi so zelo pomembna stvar. Zato, da lahko upgradimo oklep in zdaj... Ja, zdaj lahko zmanjšamo škodo, kaj opremimo od lastnega orožja. Kar pride zelo prav, gleda to, koliko kakšno težnjo imam. Streljati samega sebe tu pa tam. Ne, čakaj, nočem iti sem. Še nekaj je bilo. Aha, evo, ja, tukaj. Tukaj je bilo to. Se mi je zelo daleko odpreš tudi ta vrata, ja. Oh, hej. Aha, ja, tako deluje ta puška mimo grede. Zelo kulska stvar. Oh, hej. Ja. Take manjše demone tudi malo zaustavi. Okej, to je samo sem vodilo. Okej, v bistvu nisem nič dosegel s tem, kaj sem šel sem. Ampak ni važno, zdaj lahko nadaljujemo svojo pot. In hoteli smo iti sem, ne? Hej. Še ena puška. Zelo krvavega trupla. Ja. Super. Ta je pa heavy assault rifle. Ja, bom jaz odprl ta airlock. In verjetno bom kar... Ma zakaj pa ne bom ta heavy assault rifle malo preskušal? Zdaj pa mislim, da bo spet ena huda bitka. No, v navednicah huda. Ej. O, ti si me čakal, ne? Ne veš, kaj te je zadelo? O, lej to, kako kar padejo pred mano. Yes, berserk. Lej to, kaj jim delam. Yes. Okej, to niti ni tako huda bitka, če dobiš to stvar. Hej, kdo spa ti, eh? Ne, hvala. Tukaj jih kar daš na pol, eh? In tudi ti lahko greš. In še enega sem videl, še dva celo. Vsi lahko greste. Jej! Ne moreš dobiti infarka, če sploh nimaš srca, eh? Problem je, ka tudi živeti ne moreš njih brez njega. Ajde. Ta puška je tako dobra za nadaleč. Ta puška je odlična. Se res imam tudi to puško. Okej. Cool. Nekaj me... se mi je zdelo, da me je nekaj zadelo. Okej. Sicer pa oklep, ampak cool, ne? Zato je še bila ta napeta muzika. Mislim, da je tukaj še ena skrivnost. Če splezaš sem... In potem greš... Sem nekam, čakaj malo. Potem greš na to cev... In sem gor. Sem noter moram iti. Ej, kaj si pa ti delal na strehi? No, poglejmo, kaj je še na tej strehi drugega. Evo, tukaj je nekaj zadi. Jep, skrivnost, kdo bi si mislil. Fist bump. Je to bila zadnja skrivnost v tem levelu? Mislim, da je... Ne, še ena je. Medtem bom pa to, če ne. Ja, evo, bo še večja eksplozija. Kje bi bila še zadnja skrivnost? Bom medtem jaz odprl tolo puto. In šel noter. Ja. Da vidimo, kaj je tukaj. Okej. Da vidimo. Ja, okej, zgleda, da je ta bil pravega kalibra, da je lahko aktiviral to stvar. In zdaj mislim, da bo internet prišel nazaj, tako da bom lahko spet šel gledati YouTube na svojem telefonu. Okej. Imp je skočil tam. Ti si me zaklenil ven, a to pa ni prijazno od tebe. Okej, gremo nazaj dol. Okej. Okej. Bye. Še ti, eh? In potem sem gor. In potem... tukaj je treba iti. Dobro, moment me... hej! Hej, nisem te pričakoval tam. Ne da me briga. Oklep, hvala lepa. Hej.
Hej. Čakaj. Kako vam... Ok, očitno te bom pač tako. Ja, tevi ščiti so kar težki za jih premagati. Mogoče je tukaj notar, tako da gremo na hitro pogledat. O, pričakoval sem te. In tebe tudi, če verjameš ali ne. In zombi so pa itak easy. Mala malca. Okej. Okej, ni pršel daleč, karkoli je že hotel narediti. Okej. Tukaj je bila spet ta puška, če si jo slučajno v prvo nekako zgrešil. In je kje kakšen gumb, ki ga je treba stisniti. Ja. Zgleda, da ja. Okej. Hej, gospod. Lejku, nič mi ne naredilo škode, to čeprav sem bil dobesedno tam, kar sem ustrelil samega sebe. Okej, okej. O, te bom kar z motorko. Meni je všeč, kako blizu si. Okej. Cool, spet sem zgubil visok lep, jej. Imam občutek, da... okej, tam bo še en tisti. Evo. To mislim, da bi mogla biti skrivnost. Ali pa tudi ne. In to se ne šteje kot skrivnost. Zgleda, da ne. Tukaj dobiš neko posebnost. Hej. Hej vsi, kako dogaja, hej. Ha? A ste videli kakšne dobre filme v zadnje čase? Ne? Okej. Okay. Jaz tudi ne. Letos ni bilo dosti filmov nasploh. Okej. Okay. Me je hotel, ej. No, to pa ne bo šlo. Čaki. Voham skrivnosti. Ja, definitivno voham skrivnosti. Yes, okej, okay. Na srečo je bila tukaj zadnja skrivnost in mi ni bilo treba hoditi ne vem kam nazaj. Tako da super, kaj so bile te tri figurce v tem levelu. In smo ga uradno 100% opravili. Samo še eno stvar moramo dobiti, kaj je pa tukaj noter, če se ne motim. O ja. No. Aha. Darilo, eh? Hvala. Me spomenijo na uno Sauronovo oko iz Gospodarja prstanov, če ste gledali. Ampak ja, to je Argent energija, če ne. Dajmo to delikatno, ali pa ne delikatno primt. In to ti da na voljo, ali si boš povišal maksimalno zdravje, oklep ali municijo. Bom se zdaj izbral zdravje, da bo manjša možnost, da me ubijejo. In dodalo mi je 25 točk. Cool. Aha. Zakaj so glasovi tako nizki? A, zakaj? Je, zdaj to. So na 100%. Ma, se imamo pa podnapisi, če čemo. Ali pač. Tudi podnapisi so šli. O, hej, cool. Nazaj so. 60 tisoč ljudi je bilo tukaj. Na Marsu. Se pravi, nekje na bazi se je odprl portal v peku, dobesedno. Iz tam prihajajo tevi demoni, ja. In zgleda, je kriva ta tukaj, Olivia Pierce. Zakaj vse rdeče kar naenkrat? Sem preveč povedal, gospod Hayden? V reaktorju je problem, eh. So sabotirali le reaktor? To je sumljivo, ej. To je grozno sumljivo. ja, okej, okay, moramo iti v reaktor, očitno to je naslednji level. Ampak, zdaj, ko končamo ta level, bo tudi konec te prve epizode. Oziroma tega videa. Odvisno od tega, koliko boste hoteli nadaljevanje, če bo prišla druga epizoda. Ampak ja, pustite like, če hočeste, da je to dejanska serija. Mislim, da je 13 levelov, zdaj smo jih kar dva opravili. In 100% seveda. Ampak to bo za danes to od Duma. Tako da ja, kot sem rekel, stisnite like, če vam je všeč, če hočeste, da je to serija. In naročite se. Lepo se imejte in solato, pojejte, ne vem, več bluzu. Adios!